Konferenca o internacionalizaciji je seveda zelo pomembna zadeva, namreč slovensko gospodarstvo, ki je že internacionalizirano, je z izvozom v bistvu naredilo tisto, kar so nekateri mislili, da je nemogoče, prešlo je krizo in postavilo visoke gospodarske rasti, zato je slovenska podjetja in gospodarstvo treba povedati, da so res dobri in da se res najdejo nove priložnosti in tudi seveda izdelki, ki jih prodajamo posod po svetu. Seveda, gospodarstvo je v prvi liniji, ampak zato, da so gospodarstveniki uspešni, je pomembna tudi druga linija. O tem se danes na tej konferenci govori. Ko pa govorimo o drugi liniji, ne mislim samo na organizacijske vsebine, to so ministrstva, gospodarske zbornice in ostale, ampak tudi na nas, tiste, ki financiramo in zavarujemo ta izvoz. SID banka je ena od najbolj pomembnih inštitucij za slovenski izvoz. Mi pokrivamo več kot 20% slovenskega izvoza, več kot 100 državah sveta. In produkt naših, bom rekel, preteklih prizadevanj in programov je tudi ta rast izvoza danes v Sloveniji in internacionalizacija, ki se tu dogaja. Namreč brez tega ne bi bilo mogoče teh dosežkov doseči. Kljub temu bi pa opozoril na dve, tri zadevi, ki se tiče internacionalizacije. Namreč prvo, kar je, se bo Slovenija mogla odločiti, ali je razvita država ali je država v razvoju. Namreč brez organizacijskih zadev ne gre, ampak to je premalo, treba imeti finančno podporo. In če si država, ki se razvita, potem moraš dajati tako imenovano uradno razvojno pomoč, to pomeni financirati tiste države, kamor vstopaš, zlasti države tretjega sveta. In če želimo, ker je namen te konference preiti v te države, potem bomo mogli uradno razvojno pomoč bistveno dvigati iz teh stanj, ki jih imamo danes. Primerjava z državami, ki so bile danes tu na konferenci, Nemčijo in Avstrijo, je enormna. Slovenija v to vloži nekaj milijonov, v tem, ko Avstrija vloži preko milijarde evrov letno, Nemčija pa preko 5 milijard evrov. Torej, tu je rezultat finančne podpore, ki je potrebna in na drugi strani še podpore tveganj. Tretja stvar, ki je treba omeniti, je, da je seveda Slovenija nujno potrebna spremembe taktike in analize naših strokovnjakov kažejo. Namreč v izvozu ni več mogoče biti samo poddobavitelj, namreč te poddobaviteljske verige, kjer je Slovenija sicer uspešna, se ne da prodajati v tretji svet. V tretjem svetu rabite vi končne produkte, rabite izdelke, ki nosijo znamko, ki imajo pomen in katere lahko prodaš in rabiš končne projekte, ki jih znaš narediti kot inženiring. Če tega ne bomo imeli, bomo zelo težko še internacionalizirali na te tretje trge, kajti samo poddobaviteljska veriga, ki dela samo en del, recimo v avtomobilski industriji ali nekje drugi, ni dovolj za prodor na ta trg. Skratka, treba je povečati dodano vrednost v naših proizvodih, več končnih proizvodov in hkrati je potrebno tudi omogočiti slovenskim podjetjem, da rastejo na tistih področjih, kjer je produktivnost višja in kjer so tudi v proizvodnih verigah možnosti za napredek velike. In na koncu seveda treba povedati, da trenutno se nahajamo v zelo, zelo dobrem okolju. V okolju, bom rekel, plime, kjer smo vsi dobri, plavamo na površju tega vala visoke finančne likvidnosti, nizkih obrestnih mer, dobrih razmerij v mednarodni trgovini. Samo en podatek, tri ekonomije sveta, torej Amerika, Kitajska in Evropa, vse tri rastijo z več kot 3% letno BDP-ja in z več kot 4% izvoza. Takega stanja v ekonomiji sveta že ni bilo vsaj 20 let. Torej, ko se bojo te stvari spremenile, namreč zakaj, mednarodno okolje in mednarodni odnosi, zlasti finančni, so zelo negotovi, se pa seveda bo videlo, kdo je pravi, kdo ima izvoz, kdo ima dodatno vrednost in kdo je tisti, ki je sposoben tudi v krizi delovati. Zakaj? Trenutno veste, da so trgovinska vojna med ZDA in Kitajsko zelo, zelo pereča zadeva, pa ne mislim samo na področju blaga, gre za dve zelo veliki spremembi. Prva sprememba je, da Kitajska uvedla trgovanje za nafto na šanghajski borzi z juanom, ki je podprt zlatom, torej je indirektno uvedla nazaj zlati standard, ker je po 40 letih, odkar ga je Amerika ukinila leta 1971, prvi tak poskus in verjetno bo imel rezultat. Druga stvar je, Kitajska ima preko 2 bilijard, to je 2000 bilijonov ameriških obveznic in v primeru, če se Američani v trgovinski vojni ne bodo, bom rekel, ustrezno obnašali, se zna zgoditi, da Kitajska ne bo več kupovala teh obveznic, kar bi povzročilo paniko na mednarodnem trgu obveznic, kar je pa velika nevarnost. Zakaj? Ker banke in finančne inštitucije smo zaradi nizkih obrestnih mer zaklenjene v obveznice, ki so slabo donosne. In če bi se tu v paniki obresti hitro dvignili, bi bil šok na finančno industrijo zelo velik. Zato je treba
biti pripravljen tudi na tako zadevo. Seveda so pa še druge težave, ne samo na mednarodnem področju, tudi nam bliže, torej na Balkanu, po jugovzhodni Evropi, Bosna, Kosovo, Makedonija in te države imajo tudi težave, ki jih Evropa ne ureja najbolje in te težave se lahko tudi odrazijo v slovenskem delu. To, da so Slovenci trenutno, kar je bilo povdarjeno tudi na konferenci, v nekem področju, kjer je potrebno mejno kontrolo Schengena izvajati vsakodnevno, je posledica teh dogajanj. Torej, treba je reševati tudi te zadeve in tudi seveda slovenska izvozna podjetja so prisotna v tem delu, ampak bi mogla biti tudi še v večjem delu skončni proizvodnji in s tem omogoča tudi razvoj tega dela, ki je v interesu Evrope. In ne nazadnje, seveda lahko pride tudi do drugih težav v mednarodnem delu, namreč kot veste, Evropske centralna banka in druge banke so že porobile več ali manj vso municijo za dejansko pospeševanje gospodarstva in v primeru, če se to gospodarstvo ohladi, bo veliko vprašanje, kako spodbuditi to gospodarstvo, kajti obrestne mere so na dnu in se realno gledano ne more potem za monetarno politiko več to delati. Fiskalna politika je pa v popolnosti zasedena, kajti države smo prezadolžene, ključno Slovenijo, da bi lahko intervenirali na teh trgih. In vse te težave lahko povzročijo realno gledano v prihodnosti kar bistvene spremembe in ta plima se bo tako kot na morju tudi v gospodarstvu spremenila v oseko.